Lepo pozdravljene, spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, ljubitelji in ljubiteljice klasičnih del in literature. Zdaj bi morala, zraven nas bi morala sedeti tudi prevajalka in me je prosila, če jo lahko opravičim, nujno je zadržana in rada bi bila in ok, sporočam samo njeno pozdrav, prosim. In jo oče na njeno mesto. Lepo. Ja, tako je. Še malo prej sem pomila, tako da je se vrlo. Tako da, bila pa je pred enim letom na sociološkem srečanju, kjer smo bili vsi skupaj bolj optimistični glede datuma, pa vendar, ne. Tudi zdaj nič ne zamujamo. Zdaj, ko začenjamo, ne, s predstavitvijo našega prevoda, bi najbrž morali na začetku slišati, kako utemeljena in sistematična je bila naša odločitev, kako domišljena, kako premišljena je bila. Vendar vas moram razočarati, ali pa tudi ne, ker bi prej morali biti očarani, seveda, nad našo odločitvijo. Zgodilo se je na nekem sestanku, kjer smo pač prepoznali potrebo po prevodih temeljnih del. In potem ugotovimo, da je ta kanjon, ta prepad oziroma ta praznina zelo velika in pravzaprav karkoli bi umestili, bi imeli dobre argumente. Ampak odločili smo se potem za Milsa in zdaj po naši odločitvi se nam je kar naenkrat vse skupaj zdel zelo, zelo utemeljeno in pretehtano, tako da smo pametni za nazaj, bom rekel. Ne? Zdaj, najprej moramo nekaj reči to zamudi, če sploh to je. Takrat se je zdelo, da smo bili, če imamo mislih, širši jugoslovanski prostor, seveda, da smo bili kar aktualni, ker prevod je prišel v bivši naši državi razmeroma kmalo. Eden od argumentov današnje odločitve, oziroma takrat, ko smo se odločili, pa je bila seveda, in to spet lahko rečemo, za nazaj, da smo pametni aktualnost Milsovega dela, ki bomo, moramo ugotoviti, niti po več kot 50 letih avtorjeve smrti Milsovo delo ne ostaja brez teoretične, kaj šele praktične relevantnosti. Razloga seveda pa najdemo v značilnosti Milsovega pristopa. Seveda najprej omenim Milsovo vztrajno ukvarjanje s kompleksnimi družbenimi pojavi, ampak brez nepotrebnega in včasih prav sterilnega drobnjakarstva, tako značilnega za nekatere njegove sodobnike. Mils s svojim pristopom razvija pravi, lahko bi rekli, politični temperament, ki ga namesto v politiki uveljavlja v sociologiji, v stroki. Na ta način se loteva aktualnih, seveda tudi zelo perečih vprašanj, ki praviloma in prav je tako delijo javnost, do katerih pa Mils seveda zauzema jasna stališča in pa tudi hkrati ponuja zelo konkretne rešitve. Vztraja pri pomembnosti spoznanja kulturnih naracij, vsakdanjih izkušenj posameznic in posameznikov, preprosto zato, ker se lahko družbeni okvir povsem razlikuje od njihovih izkušenj in je torej napačno izhodišče za pojasnevanje in razumevanje njihovih življenj. Druga, zdi se mi zares bistvena značilnost Milsovega sociološkega dela, je njegova, rekel bi, zadržanost do ukvarjanja s splošnimi sociološkimi zakoni, ki naj bi veljali za vse družbe, za vse epohe, in s katerimi se je ukvarjala ambiciozna, teoretična sociologija, začenši s Comtom, s Spencerjem, pa vse do Parsonsa, pa Gurviča in lahko bi še naštevil. Ne? Mils svojo skoraj da averzijo do super teoretikov izrazi z odločnim prepričanjem, da gre pri tovrstnih teorijah bolj ali manj za prazne špekulacije, kot reče. Ne? Napaka, ki jo teoretiki pogosto zagrešijo, je po njegovem mnenju, da neke prehodne trende razlagajo kot trajne lastnosti dobe, v katerih živijo ali pa živimo.
Sam seveda zagovarja sociologijo kot empirično znanost, ki se ukvarja s proučevanjem konkretnih zgodovinskih družb. No, kmalo bom končal. Prav zanimanje za zgodovino pa je naslednja značilnost njegovega dela. Mills je namreč prepričan, da naloga sociologa seveda ni zgolj opisovanje trenutnega stanja pojavov, temveč njihova razlaga v zgodovinski perspektivi. Zgodovinske reference, kot pravi, dajo sociologiji nujno potrebno razvojno dimenzijo pri analizi družbenih stanj. Ne? Prav takšen opisan pristop Millsu omogoča, da vprašanja, s katerimi se ukvarja, osmisli in jim hkrati pripiše pomen za običajne ljudi. Torej, slednje, to, kar smo zdaj rekli, skupaj s prej omenjenim političnim temperamentom, zraz mi všeč, ne, predstavlja temelj Millsove družbene kritike. Mills ne skriva političnih stališč in dosledno opleta v delo angažiranega empiričnega sociologa. Njegovo delo, če ste brali tudi original, karakterizira izreden dar opazovanja, borbenost pri zagovarjanju stališč in smislu za razumevanje in opisovanje zelo zapletenih pojavov na način, kot so to, lahko bi rekli, počeli literarni klasiki. Zdaj, ravno zato, no, se mi zdi, da se njegova dela berejo kot najboljši romani, ne, in v tem pogledu nas ne preseneča njegova fascinacija z Balzakom. Balzak ga navdihuje, kot pravi, z močnim, realističnim slogom pri obravnavi zelo zapletenih družbenih vprašanj. In zares končam, glede prevoda, jaz sem povsem pripričan, da toliko kot bo bralcev slovenskega prevoda, pa tudi kritičnih bralcev slovenskega prevoda, zagotovo se bo to zgodilo, ne bi bil rad advokat nikogar, mislim, da je bilo dobro opravljeno, zares, vendarle pa smo skupaj s prevajalko in kolegom prebili precej časa v debatah, konzultacijah, še koga smo povabili k kritičnemu branju in se poenotili glede tega, da je njegov jezik pa precej nenatančen in ohlapen. Mills, kot boste videli, za iste pojave z lahkoto uporablja različne izraze. Ne, ni niti slučajno, ne, podoben Parsonsu, kakih sistematiki v terminologiji ni, kar pa seveda ni drugega kot odraz njegovega vihravega duha. Jezik njegov ni rigiden, ne, tudi ne želi biti zelo suhoparen, laboratorijski, ampak to ne pomeni nič drugega kot muka za prevajalca, ne, ker potem ta občutek ujet je težko. No, in pri odločitvi za naš prevod smo iskali tiste, ki jih je Mills že zelo zgodaj, to pa ni težko, ne, pri mladih vznemiril, navdušil, zato je zraven mene Aleksandra, ki pa bo sama najbolje povedala, na kakšen način se je to zgodilo. Sama jaz sem zelo vesela brati te knjige, ker tako pripravlja, sama jaz imam en osebni odnos do Millsa, ki se je začel pri pisanju diplomske naloge, pri Maci Jogan smo se učili radikalna sociologija Rajta Millsa in takrat sem bila res navdušena. In zdaj, to je zanimivo, ko se lotiš ena knjiga, takrat sem jo brala v originalu, eni prijatelji so mi jo prinesli in sem bila češče, sem parla noter in sem jo zdelo to, evo, zdaj vem, zakaj delam sociologijo. In zdaj, po tolikih letih, kot zrela sociologinja, ki ga je veliko potem brala in razlagala, sem brala spet original in ta prevod in sem spet bila navdušena, moram reči. To ni samo avtor, ki navduši mladega človeka, navduši tiste, ki smo ostali še nekaj mlade. In res mi je všeč, res je dober. Dober je, kaj sem napisala v tej spremni besedi?
Pisala sem o tem, kakšen človek je bil in kakšen sociolog, pisala sem o tem, kaj je za svoj čas pomembnega dal in se mi je zdelo fino in sem celo eno malo raziskavo naredila, kdo ga in na kakšen način danes bere in kako se nam ga odziva. In ta prvi del, torej kakšen je bil človek, bil je divji človek, bil je zelo strasen, bil je nenatančen, ampak velik, veliko beseden, veliko potezen, veliko... Ni bil zelo prijazen človek. Bil je konflikten, jezen, vse sorte počel. In to je to, da je bil tak človek, je verjetno zelo, zelo prepleteno s tem, da je pisal na način, kot je pisal, da je naredil, kar je naredil, da je vplival tako, kot je vplival. Jaz sem tukaj mogoče še v ene vloge iz sociološkega društva Smolane, kot je samo povedal, se lotili Milsa po 50-ih letih in imeli celo tematsko srečanje na temo Milsa in sociološka imaginacija. Torej, on je v teh poznih 50-ih bil ena avangarda, ni doživel nažalost ne 68-ega, ne tega revolucionarnega naboja, ampak on je bil to, on je prižigal ta ogenj, na njemu so se ljudje dobili inspiracijo. To je ena plat Milsa in tega revolucionarnega, borbenega, divjega. Druga plat, katera mogoče ni tako zelo razvidna ali ni tako popularizirana, je ta zelo, zelo resna plat Milsa, ki je sistematičen, ki pasionirano zbira stvari, zapisuje, kategorizira. Torej, niti slučajno površen človek, niti znanstveni. Torej, en zelo sistematičen, strašen delavec, človek, ki dela ure in ure, ne spi, pasionirano dela. In človek, ki je sam, ki se počuti zelo, zelo samega. In to samoto v smislu ne podpore kolegov, ne podpore družina, on tudi osebno živi zelo divje. In seveda žena, otrocih vidi podporo, ampak to je nekje ob strani. Pogovarja se z sorodniki in klasiki, pogovarja se dejansko, pogovarja se namišljeno z prijateljem, tovarišem, s katerim ima dialog. Torej, on je človek, ki se, to sem si tukaj, to se mi je zdelo fino, kaže, pravi, vedno sem bil intelektualno, politično, moralno osamljen. Nikoli nisem doživel tega, kar drugi imenujejo bratovščina. Z nobeno skupino, pa naj bo še tako majhno, ne akademsko, ne politično. Z nekaj posamezniki, to ja, ampak skupino naj bi bila še tako majhna, ne. To piše tovarišu, torej izmišljenemu prijatelju. To se mi zdi zelo pomembno. Torej, on je človek, ki je v dialogu, ta dialog eksplicitno poudarja svojo hvaležnost Weberu, Marksu, klasikom, pove, kdo ga je zgradil, zakaj je tak, kot je. Torej, zelo pošten sociolog, zelo pošten znanstvenik. In išče sociološko in drugačno družbo, svojo sociološko imaginacijo, delo v nastajanju, pošilja prijateljem, daje se v kritiko, resno bere to kritiko in v dialogu tudi konča delo. Torej, to je Mils. Mils je, kar mi je takrat bilo všeč in danes, ko iščem, ko mogoče sem sama nezadovoljna z vso metodologijo, ki jo uporabljam in uporabljamo, ko razmišljamo etičnosti o namenu, o tem, zakaj smo v sociologiji in kaj je naše poslanstvo, on se s tem ukvarja, on daje odgovore na to in ti odgovori so taki zelo spet pošteni, torej ne... Ne skriva se tako, kot je samo omenil, ne skriva se za praznimi frazami. Ko razmišlja o etičnosti, razmišlja dejansko, ne tako kot mnogi danes o etičnosti birokratiziranega tipa. Zelo je pošten, zelo odgovoren in pravi, se to vsi veste, kaj je sociološka imaginacija? Sociološka imaginacija je to, da delamo kot odgovorni sociologi, da analiziramo, da razumemo in s tem dajemo osnovo, da se nekaj izboljša. Torej, je še vedno, jaz mislim, na vdih,
torej najpomembnejša prave politična in intelektualna naloga, se moram lotiti družboslovje na splošno in sociologija posebej, da pojasni sestavina sodobnega nelagodja in ravnodušja. Kaj češ bolj aktualno kot sodobno nelagodje in ravnodušje? Torej, to je videl kot velik problem, da je ljudem ni fajn, nelagodno je, nimajo pa odgovora in ga niti ne iščejo. To mi je tudi ena zanimiva, tega se mogoče tudi spomnite. Torej, niso ljudje niti revolucionarni, niti reakcionarni, ampak neakcionarni. Torej, ne delujejo in proti temu je, zelo je proti temu. Ta skupni imenovalec tega neprijetnega občutja, ki ga množica ima, ne ve dobro in ne ve natančno, kaj bi z njo toga motivira. Zdaj, nekaj si povedal o metodologiji, torej ena od njegovih zahtev je preseganje te namišljene, navidezne in nedejanske objektivnosti, torej ko on govori o objektivnosti in nepristranskosti v sociološkem delu, govori o potrebi visokih profesionalnih standardov, sistematičnosti, preverljivosti, ampak svojega, kot rečeno, političnega erosa in politične definiranosti ne skriva, nasprotno, deklarira se, jasno pove, kje stoji, ker prave vrednote imajo pomembno vlogo pri izbiri problemov, ki jih vključujemo, vključene so nekatere ključne koncepte, ki jih uporabljamo, filmuliramo, zelo feministično zveni teh problemov in vplivajo na potek njihovega reševanja. Vsakdo, ki svoje življenje preživi v proučevanju družbe in objavljanju rezultatov svojega proučevanja, deluje moralno in navadno tudi politično, če to hoče ali ne in če se tega zaveda ali ne. Noben ni zunaj družbe, vprašanje je samo, kje kdo stoji v njej. To je fajn tudi danes ljudem še enkrat prebrati. Torej, ne da ne bi mislil, da je pomembna profesionalna etičnost, sistematičnost, standard, ampak ne misli, da če se politično deklariran in če poveš, kje stojiš v družbi, da se s tem manj objektiven znanstvenik. Ko sem brala zdaj drugič, sem brala ene stvari, ki sem jih takrat počrtovala, ampak nisem dobro razumela, danes pa boliče dobro razumem. Govori namreč o univerze. Govori o tem, kako se univerzitetne elite spremenjajo. Govori o nečem, kar res takrat sploh nisem vedela, o čem govori, danes pa, kot rečeno, res dobro poznam. Torej, govori o tem, kako se in raziskovalna sfera takrat, pazite, mi vedno v Evropi, posebej pa v Sloveniji, majčkam za zamudo določene tudi slabe stvari prevzamemo. Amerika že takrat živi raziskovalno sfero, ki se začenja bolj kot z raziskovanjem ukvarjati, ali velik del časa raziskovalcev gre za nabiranje sredstev, za nabiranje denarja, za birokratizacijo postopkov nabiranja in opravičevanja tega denarja. Torej, to, kar mi zdaj živimo, je že takrat on videl, skritiziral in povedal, kakšne strašne posledice epistemološke to ima za procese raziskovanja. Torej, to je zanimivo. Govori o tem, kako to pol spodbudi proliferacijo enih drugačnih vrst raziskovalcev ali raziskovalcev in akademikov pod narekovaj. Torej, ljudi, ki se ne ukvarjajo več z poslanstvom, torej ne ukvarjajo več z postavljanjem velikih in pomembnih vprašanj, ampak se ukvarjajo z raziskovanjem tega, kar se plačuje, zato, za kar dobiš denar in ga lahko upravičeš. Torej, on celo v enem trenutku, čeprav je zelo jezen na veliko teoretika, ampak pravi, to so tisti, ki so ustanovitelji teh velikih šol. Oni so imeli stališča, oni so imeli znanje, oni so stali za način. Prihaja pa nova generacija ljudi, katere oni zaposlujejo, kateri nimajo več teh stališč, kateri so zelo birokratski, zelo pragmatični v upravljanju svojega dela in to so tisti, ki organizirajo raziskovalno delo, ki menadžirajo raziskovalno delo. To nam je pravim danes
znano. O apatiji govori, ne akcionarnih ljudi, kot sem rekla. En del, torej, on kot človek, on v svojem času, on kot nekako spodbujavalec sprememb, oster kritik tega, kar živi. In zdaj, ko pridete danes in pogledate, kdo ga in na kakšen način bere in kdo sploh bere Milsa, ena anekdota, jaz sem seveda, ko smo se zmenili, da napišem to spremno besedo, sem spet še enkrat šla pogledati vse, kar imamo v knjižnici od Milsa in sem v eni od knjig v Belem ovratniku našla en listek, tak, temu podoben, z enim rokopisom, ki mi je bil zelo znan, ker je bil moj. Kar pomeni, da po 30-ih letih ta listek mirno stoji, ker pa govori verjetno o tem, da knjiga ni bila 100-krat odzvone. Torej, Milsa ljudje ne berejo veliko, to sem hotla povedati. Milsa se v glavnem zdaj ameriški, v glavnem ameriški, angliški in zelo malo drugih delov sociološke skupnosti se ob smrti, ob rojstvu, ob izidu se ga spomnijo. In pol na različne načine kapitalizirajo to, da je Mills kljub temu, da ni veliko bran več, je vsejen znamka, je vsejen zvezda, je vsejen nekako uporabljen in prepoznaven v sociološki in širši tudi skupnosti. On je bil pisec bestsellerjev. To, kar je on uspel, ni uspelo mnogim sociologom, ne? Celo ne ameriškim. Torej, zdaj, ko ga berete, ugotovite, da ga berajo in tudi kritizirajo ljudje iz različnih stališč na različne in presenetljive načine. Ena kritika, kateri pišem v spremni besedi, je kritika zelo znanega, vsem zelo in priznanega ameriškega sociologa Burabaja. Jaz bi, recimo, on sam sebe deklarira kot ljubitelja Milsa, on sam sebe deklarira kot dobrega poznavalca Milsa in v tej benevolentni njegove besedi, enem pismu, ki ga piše Milsu ob njegove smrti, ali stoletnice, ene obletnice, napiše eno dokaj kritično in ne tako zelo prijazno kritiko Milsa. Povem mu, da za razliko današnje javne sociologije, katero sam živi in dela, je on, po Burabaju Mills, živel eno osamljeno in ne dejansko javno sociološko življenje. Torej, Burabaj iz, jaz vam bom prebrala en delček tega njegovega, če bom našla, pravi, da je Milsovo delo oddaljeno od dejanskega življenja in da ta jasna strukturiranost današnje javne sociologije, ki vsebuje štiri vrste sociologije, kjer je delo med sociologi razdeljeno in se dejansko ukvarjajo z različnimi žepi, pravi on, družbenega življenja, to je dejansko prava javna sociologija. To doživi tako kritiko človek, ki je dobival grožnje smrtjo, ker se je ukvarjal z res pomembnimi vprašanji družbenega življenja. Torej, zelo različne odzive doživlja Mills in ob teh odzivih lahko premišljamo, v kakšnem stanju in kje je sociologija danes. Torej, koliko od tega, kar je bilo radikalno v času Millsa, je mogoče radikalno tudi danes. Končala bom z enim njegovim citatom, ki se nanaša na nekaj, kar spet Burabaju ne poznavajoč očitno tako dobro Millsa kot misli, očita, to je, da se ni ukvarjal s polom, da ne pozna Simone de Beauvoir in da ne ve, kaj je, da se ne ukvarja s polnim vprašanjem. In to ni res. In v bran Millsa vam preberem, kaj on napiše v Darling Women, The Darling Little Slaves, torej to so 50-ta,
To je pred izbruhom feminističnega gibanja in zdavnaj pred razmislekom o preziranju spolne binarnosti. Piše, gospod Beauvoir rešuje moško-ženski problem najprej še povedano z ukinitvijo ženske, kot jo poznamo, s čimer se lahko strinjamo, vendar pa moramo dodati, potrebna je tudi ukinitev moškega, kot ga poznamo. Potem bosta obstajala moški in ženska in vsak bo enako prost, da bi postal neodvisno človeško bitje. Nihče ne more vedeti, kakšne nove tipi človeških bitev se bodo razvili v tej zgodovinsko specifični situaciji. Vendar, kar z Debovarjevo delimo strast do svobode, bomo s veseljem opustili feminilnost in maskulinost, da bi jo dosegli in mogoče bodo najboljše sledili Coleridgeu ter postali androgeni liki v androgenem svetu. Torej, nič od tega, da ne bi poznal Beauvoirove, nič od tega, da bi bil moško središčen, šovinistično usmerjen. Čeprav v privatnem življenju o tem ni bil vzorni aktivni oče, mogoče, ampak... Še motorist. Ja, motorist. Toliko za en, da bom z veseljem pa še budevati, kaj pomeni. Hvala, Aleksandra. Seveda smo si ta današnji dogodek zamislili tako interaktivno, dialoško in nikakor ne pedagoško ex katedra. Zato seveda vabljeni takoj k posegom v našo debato. Mogoče pa po vsem tem, kar Aleksandra rečem, rečem samo eno zadevo, ki se mi zdi v njegovem delu intrigantna, tudi za publiko. Tukaj še posebej maco gledam, maca pa stran. Maca pa piše točke. Piše točke. Piše točke. Že imam samo še niče. Takole, ena zadeva bi rad rekel, ne? No, pa mogoče pa ravno z maco, ker sem tako pridno si tudi zapisoval, ker sem bil študent, ne, pa maca in drugi. Maca, to smo pravili. To si pa reči. Gledajte, tisti zabavni del te knjige, ne, tudi mora biti zabavna, ne. Meni se je zdela ta del tako neprizanesljiva kritika Parsonsa. Je, to je prestrašno. Res ni bil prijavljen. Neprizanesljiva kritika in tudi velikih teorij in teoretikov. Ampak to bi postavilo v eno perspektivo. Mi smo potem, recimo, bili soočeni z eno krizo sociološkega diskurza ali pa smo na njo pristali na neki točki, ko se nam je zdelo, da uzurpirajo sociologijo druge discipline. Psihologija tudi, ekonomija še posebej, tudi politologija in druge vede. In sociologija se je pa nekako reducirala, krčila, recimo na sociologijo vsakdanjega življenja in na nek način postajala nepomembna v očeh nekaterih. Tisto, kar mene zdaj zanima, vaša observacija, ali je bila ta kritika velikih socioloških teorij v luči tega, kar sem rekel, mogoče pa preveč neprizanesljiva. Ne bi rad izpadel kot apologet Parsonsa, pa vendar, ali je ta kritičnost do velikih teorij, ki so konstitutivne lahko za neko disciplino, ali pa z neko legitimiteto posegajo v razpravo, družbeno debato, problem. Sami ste se zanesljivo tudi kdaj soočili, ko nekdo reče, pa kaj pravzaprav imate vi zapovedati sociologi? Se namesto vas lahko to povedo ekonomisti, politologi, psihologi, ne? In tudi zares vidimo, ne? Kako se recimo ekonomija sociologizira, tudi psihologizira. Tako, ne? Imamo zadnje Nobelove nagrade za ekonomijo skoraj, da niso več ekonomska, ne? Posegajo v področje. In ali se je to lahko zgodilo tudi zato, ker smo bili mi sami na neki točki preveč, kaj naj rečem, odpustljivi ali pa opuščali ambicijo po velikih teorijah in razlagah. Lahko razmišljamo v tej smeri ali ne? Lahko razmišljamo, morali bi veliko pogosteje razmišljati o tem.
Najprej je vprašanje, na katerega bi morali odgovoriti, katere velike teorije so tiste, na katere se splača pravzaprav okreti iz sociološke dediščine. Bom pa začela tam, kjer sem mislila pravzaprav nehati. Na leta 1973 sem delala, jasno morala sem delati po zahtevah nadrejenih raziskavo o sociologiji in je potem s njo zelo, zelo resno vzela in sem anketirala vse tri kategorije sociologov, tiste, ki smo bili šolani v prvih letih izobraževanja sociologije na filozofski fakulteti, potem tiste, ki so pa prišli v sociologijo iz drugih strok, iz prava, predvsem iz psihologije in tako naprej, iz filozofije in tako naprej. No in v tisti raziskavi je eden od takrat in še tudi danes in kasneje zelo čislenih sociologov in v bistvu zelo, lahko bi rekla, močan usmerjevalnik sociološke imaginacije na Slovenskem. Jaz sem spoznala po vrsti zanesljivih indikatorjev, kdo to je, ampak bom molčala o imenu, napisal, da bi se moral vsak sociolog, torej iz Slovenije, šolati, izobraževati in izgledovati pri Talcottu Parsonsu. Mills je bil v tistem času pri nas in še mnogokrat kasneje pravzaprav zavračan na podoben način, kot so ga zavračali sodobniki v Združenih državah Amerike. In zdaj grem k tisti točki, samo na kratko. Millsa so na najrazličnejše načine zasramovali javno. Ena od takih zmerljivk, ki je bila zelo pogosta za vse tiste sociologe, ki so kakorkoli usmerjali svojo sociološko raziskovalno in publicistično dejavnost v realne probleme konkretne družbe v Združenih državah Amerike. Torej ta zmerljivka je bila žurnalist, potem da je politično usmerjen, ideolog in tako naprej. Podobno se je dogajalo tudi tukaj. Zasramovalo se je ljudi, ki so poskušali tako imenovano public sociology, javno sociologijo, ki bi dajala pravzaprav svoje znanje za to, kot si ti povedal, da bi se izboljšala kakovost življenja, so bili zasramovani. Zaradi tega, ker zdaj pridem pa na tisto eno drugo točko, ker kaj je bilo razumljeno in pod kakšnimi spoznavnimi oziroma epistemološkimi interaktivi, kaj je bilo razumljeno kot edino znanstveno. Torej to, kar se je pravzaprav več kot pol stoletja utrjevalo in to zelo sistematično, ne samo v ameriški, ampak tudi delno v evropski sociologiji, je bilo, kaj je znanstvena sociologija in končno. Parsons je veljal v 50-ih letih, ko je Mills nastopal, je veljal kot tisti lučenosec, ki je končno prinesel v sociologiji znanstvenost, ki je končno dokazal, da začetne, recimo Durkheimove enačbe, socializem, sociologija in tako naprej, ker je še malo tava v začetku, da to ne gre skupaj in tako naprej. Ampak, torej, takrat to je bilo povezano s tem, kar je tudi veljalo in če odprete enciklopedije iz tistega časa, boste videli, da je veljalo načelo etične neutralnosti in čim večje distance do celovite realnosti. Torej, pazite zdaj, kam pelje potem takšna spoznavna strategija? Se ve, ne? To so bile potem te velike teorije. No in zaradi tega pravzaprav, ker je ta glavni tok sociologije, ki pa je na najpomembnejših univerzah veljal kot nevprašljiv in kot zgled za celotno svetovno sociologijo, torej zaradi tega je Mills, ki je skozi drugačno optiko, takole preprosto povedano, spodobo, gledal na konkretne razmere, torej on je bil lahko potem jezen. Jezen je bil lahko tudi zaradi tega, kar je lahko prebral od nekaterih redkih, kot on ve, prijateljev. Mogoče v zvezi s tem še ena stvar. Torej, to je bilo izpostavljeno, ne, da je on odkrito priznaval svojo politično usmerjenost oziroma držo. Mislim, moramo se kot sociologi zavedati nečesa.
In jaz sem tudi v svoji disertaciji pred več kot 40 leti, pred 42 leti, citirala ravno to, kar je tudi prej povedala Aleksandra, namreč o tem dejansko političnem delovanju. Torej, politično delovanje ali pa lahko zamete tudi neko idejno ali ideološko prežetost, je dejansko mogoče najti v vseh delih. Vprašanje pa je, ki ga je Mills zelo lepo razrešil, s tem, da je zahteval odkritost, torej ali se to prizna ali pa ne. Ključno pri formiranju sociologije v prvi konc 19. in skozi prvo polovico 20. stoletja je bilo to, da se je eksplicitno, da so se ključni nosilci, producenti sociološkega znanja eksplicitno odmikali oziroma izključevali iz politike. Torej, eno je sociologija čista znanost, drugo je politika. Ampak pazite, takšno eksplicitno izključevanje je bilo potrebno ravno zato, da je lahko sociologija kot čista znanost potem dejansko delovala na afirmacijo in utrjevanje obstoječega reda. V tem redu, če zlasti novejša dela zdaj na veliko razkrivajo strahotne oblike prisilnosti, strahotne oblike tlačenja recimo nižjih plasti, onemogočanja delovanja svobodnega združevanja in tako naprej. Delavski sindikati so bili zakonom prepovedani in cela vrsta stvari, in še zdaj je cela vrsta dejavnosti, kjer ni mogoče imeti takšno združevanje in to vse kot firmo svobode. Skratka, v teh okoliščinah je politična je bila politična učinkovitost možna samo z navideznim odmikom od politike in dejansko z vključitvijo določene, ne pa kakršnekoli politike, ki pa se kaže že od politična usmeritev. Se pa pri teh teorijah kaže od predpostavk preko spoznavnih načel pa do interpretacije in tako naprej. No, potem pa mogoče še ena stvar, torej, tale Buravojeva kritika. Ta kritika je pravzaprav tipična za takšno ocenjevanje, ki pravzaprav izključi ocenjevani predmet iz konkretnih okoliščin. Buravoj ni pravzaprav priznal tega, da je po 50. letu, v 70. in v 80. letu prišlo do izbruha feministične kritike tudi velikih teorij, ki in tako naprej, tudi v sociologiji, pri zgodovini in nekaterih drugih vedah, torej v Sloveniji je pravzaprav na področju sociologije, to se najprej videlo v zgodovina za 20 let kasneje in tako naprej, ampak vendar, gre to naprej. Torej, tega ni upošteval, tudi ni upošteval, da je Mills vplival na več kritičnih sociologov, takih, ki so odkrito, recimo, pisali tudi o izrazito, lahko rekli, militaristično in vojnoproducentske naravnanosti ZDA. S tem recimo, da so opozarjali na to, po vjetnamski vojni, ko so se vedno nove vojne pravzaprav spočenjale s spočetjem velikih ZDA, da ZDA potrebujejo večna lovišča. Večna lovišča, imeli so jih, vemo dobro, in jih še imajo in tako naprej. Skratka, cela vrsta razlogov je bila, ki bi jih pravzaprav Buravoj lahko upošteval, ne pa da svojo javno sociologijo nekako kot neko nedolžno deklico, ki je zrasla od svetega duha kritičnega, potem razglaša kot nekaj novega. Javna sociologija, če berete tudi, jaz sem pa danes na naš gledati recimo stare tekste sociološke 70-ih, 80-ih let, pa komu naj bi sociologija služila? Ne temu, da jo bo prakticiralo raziskovalno recimo 100 ljudi, pa da bo bralo raziskovalne rezultate 5 ljudi, od teh nobeden relevantni politik in tako naprej, ampak da bi se s sociološkim znanjem pravzaprav obogatila in širša javnost in se tudi ozaveščala o tem pravzaprav, kaj je storiti večini ali pa tistim, ki niso imeli recimo oblasti oziroma legitimne moči, da bi se življenje izboljšalo. No in zdaj za konec, da ne bi izpadlo kot predavanje, pa to je dejansko samo postavljanje pravzaprav tega v konkretni zgodovinski okvir.
ker je bilo končano s tem skritiko, da se Mils ni ukvarjal tudi z spoji. Vam bom pa prebrala en odlomek, ki sem ga vključila v svojo razpravo iz leta 1981, potrošniška usmerjenost in vprašanje emancipacije. In tukaj notri med drugim proti koncu citiram Milsa. Namreč takole, bom, če dovolite, bom kar prebrala, ker ne morem imeti teh podrobnosti takole natančno spominu. Že v 50-ih letih je Rajt Mils, takole, torej to je pa izdela Elita oblasti, ki smo jo pa imeli v Ljubljani prevedeno že leta 65, je torej je Rajt Mils takole zaznaval vlogo žensk. Zdaj pa sem citirala Milsa, navajam. Med tistimi, ki jih Američani časti, se nihče ne pojavlja povsod v tolikšni meri kot mlado dekle. Kakor da so se Američani odločili, da bodo neprestano spopolnjevali svoj vse državni portret dekleta kot kraljice. Kakorkoli pogledamo, povsod nahajamo to gladko živalco. Včasih precej mlado in včasih malo starejšo, a vedno opevano, vedno fotografirano kot dekle vseh deklet. Prodaja pivo in cigarete, knjige in obleko. Vsak večer jo vidimo na ekranih televizijskih sprejemnikov in vsak teden na vsaki drugi strani revij in prav tako v filmih. Konec navede. Moje nadaljevanje, da te fabula narator. Torej, o tebi govori zgodba in to zgodbo doživljamo. Mi pravzaprav sedaj v polnem razcvetu, začela se je pa ta zgodba že tudi prej in sicer v 80-ih letih. In zato je še en stavek, s takšno gladko živalco, moj stavek, torej interpretator, s takšno gladko živalco pa si pogosto pomagajo tudi naši pod narekovajem samoupravljavski ustvarjalci potreb s pomočjo reklame in takšna kraljica bi ti bolj ali manj odkrito svoje žezlo pri ustvarjanju vzorca ženske v naši množični kulturi, torej slovenski. Konec. Ta zapis je star 37 let. In potrjuje to, prvič, da je to, kar je Aleksandra rekla, kako je svež in aktualen, to je res, in tudi to, da je na družbo gledal celovito in da ni parcialno gledal samo enega spola brez kombinacije z drugim, pa še to, da je tudi videl konkretno vlogo, ki jo je, recimo, en spol imel v utrjevanju pravzaprav takrat zelo v svet širi globalizirajočega se kapitalizma, ki je vedno bolj postajal neoliberalizem. Tako, oziroma neoliberalistični model. Ne. Jaz se opravičujem, če sem bila predolga. Hvala, Maca, nikoli predolga. Malo kakšen odziv na odziv? Jaz imam odziv na tvoje vprašanje, ampak bom postila prvo druži. Prosim, ja. Imamo nek časovni okvir, sem tudi tukaj, da ne, tako... Na tem počakam, na kratko, ta Alija Mils je eden od tistih, ki nas je opeharil naše terminologije, ja, naše epistemologije. Absolutno ne, mislim, ta isti Mils, ali ni kritika Parsonsovega dela, katerega on, če se spomnite, reče, da na teh 550 strani bi lahko napisal na 150 strani, tudi to ne bi bilo ne vem kaj. To ne pomeni, da je on proti velikim teorijam nasploh. On je proti tej teoriji. On se prebija s težko muko skozi Webra, ga prevede in Weber res ne tako lahko, ki za branje, ampak proti Webru nikoli nič ne reče. Torej, on razlikuje velika pomembna gradnika sociološka teorija od tega, kar se pod narekovaji velikega teoretiziranja skriva prazno govoričanje, ki je samo sebi namen in ga zelo težko, z muko, lahko pripelješ v zvezo s tem, kar so dejanske družbene probleme. Torej, ne bi, moj odgovor je na tvoje vprašanje, ne. In sam, ko je Maca govorila o tem, mogoče je vredno povedati, Mils je človek, sociolog, katerega kritizirajo v njegovem času, o današnjem, da ne govorimo, ker ni veliko odziva na Milsa, ampak takrat vsi,
iz različnih strani. Torej, establishment ga kritizira kot levičarja, divjega revolucionarnega levičarja, levica ga absolutno kritizira, ker ni zadosti dogmatske po ne vide delovski razred kot glavno gonilna sila. Torej, to, ta kritika iz vseh strani tudi nekaj pove, ne, da, da res ni bil... Nobene dogme ni bil spoštljiv. Kar se mi zdi za enega kritičnega sociologa eno fajn stvar. Hvala. Še odziv na odziv. Če je mogoče še ena kratka istočnica, pa mogoče pa ta njegov empirični del pa je ravno tako zelo zanimiv in spet moramo reči aktualen. Ne? In če grem zopet malo na drugo disciplino, ekonomijo, ne? Kako brezova se je izkazala, recimo, da je kriza za nami, ne, pa ena pred nami, če ne bomo pa naredili, ne, svojo metodologijo in ekonometrijo. Ne. Ta ekonometrija se je izkazala kot popolnoma nereflektirana. Ne. Potem, ko je hotela biti neutralna do objekta preučevanja, ne, se je pokazala kot povsem nereflektirana, ampak ne, seveda moramo biti pa tudi samokritični, tudi sociologi, glede svojega empiričnega dela, no vsaj še nekaj ali pa do 10 let nazaj je veljalo, da je edina resna raziskovalna metodologija pozitivistična empirija tudi pri nas, ne, ki pa, moramo biti kritični, je izpadla včasih tudi kot povsem apologetska. Povsem, če so bili ekonomisti nereflektirani, smo bili pa mi lahko celo tudi apologetski, tudi takrat, ko smo se zdeli, da smo lahko kritični s svojimi raziskavami. Zakaj tako mislim, ne? Ta izhodišče pozitivistične empirije za, za neobstoječe razglasi tisto, kar ne zna zgrabiti, kaj izmeniti. Ta pozitivistična empirija je, je za marsikaj potem slepa. Ne? Mills je vizionarski v tem, ko prepozna nekaj, kar danes imenujemo integracija metod, pa triangulacija. Sam se ne bi najbrž dal ujeti v nobeno paradigmo, pozitivistično, interakcionistično, mogoče kritična teorija, ne, ne blizu kakorkoli. Ne. Vsekakor ne, je svež v svoji zahtevi, kako mora, kako je treba neprestano tudi misliti metodo. Vedno znova misliti metodo in ne biti prepričan, da imamo orodja. Tukaj se lahko res učimo. On opiše svoje, zelo je odkrit pri opisovanju tega, kako stvari počne, počne jih odgovorno in res daje ogledalo današnjem premisleku o ustreznosti našega metodološkega, epistemološkega inštrumentarja. Res ti daje misliti, res te... Če hočemo ugotoviti, kaj je v tistem času pomenil, bi si morali odgovoriti na vprašanje, komu vse bi šel danes na živce. Komu vse bi šel na živce in se mi zdi, da bi spoznali na ta način njegovo. Zamislite si, da ga postavite v, v univerzitetni diskurs, da ga postavite ali pa na Ljubljansko univerzo. Ali pa na NAK, nekaj je še drugačnega od njegovih sodobnikov. On dve stvari, katere se mi zdijo metodološko in epistemološko pomembne, dve stvari dela, katere v glavnem ljudje tega časa in posebej Američane ne počnejo. Ogromno bere neameriško literaturo in ogromno putuje in išče res, ko bereš te, te zapiske njegove, to je krasno, ker imaš ogromno tega biografskega in autobiografskega materiala v njemu. On išče, kjerkoli putuje in putuje pasionirano, ogromno, išče sogovornike in išče literaturo. Našega Gillesa hoče, piše, daj mi Gillesa, sliši, da je nekaj in hoče prebrati. Torej, on ogromno bere, ali ena ne bere uporabno ameriško literaturo, ampak bere pasionirano veliko in se strašno trudi prebrati in hoče videti stvari in spoznati in na terenu ogromno terenskega dela opravi in takega pravega, resnega, poštenega. Tako da,
prav spravlja v frustracijo vsako sociologinjo, ki se je zdela, mogoče bi se da morala drugače delati od tega, kar nam je vsak dan bilo v sociološki. Smo pa res prevečeni, da govorila, ja. In še kakšne nocije. Imamo zanesljivo, imamo. Jaz sem imel samo hitro vprašanje, ker je bilo tu govora o tem, da se je politično pozicioniral, a se potem tudi deklariral prav politično? Ko pa Vobil se deklariral. Deklarira se kot pripadnik ene ekstremno delovskega gibanja sindikata. Torej, ne, on se ni deklariral politično v tem klasičnem smislu levice, desnice. Zagotovo je bil levo usmerjen. Ampak se deklarira kot človek, politično v širšem smislu, politično kot zauzimanje stališča, želja, da spreminjaš in da tvoje delovanje ima to interesno. Da nisi odstranjen iz tega, kjer živiš. Mislim, on koketira in se uči na Kubi. On išče, on bere Marksa, ampak še bolj prebere in razume in debatira o Marksu, ampak še bolj išče te alternative takratnem kapitalističnem sistemu, ki je živi in cveti. On išče alternativa, v tem smislu je političen. Torej, potuje na Kubo, piše ameriški javnosti o življenju, politiki, usmerjenosti kubanske, postrevolucionarna situacija. Želi se, potuje v Rusijo, želi se razumeti, kaj se tam dogaja. V tem smislu je političen. Ni političen, da bi se včlanil v določeno stranko in tam politično deloval. Ne, nobenost, on ni pripadnik stranke. Ni tista praktična. Ne, on ni bil na nobenem položaju. Komaj preživi in to z mukom preživi akademski establishment. Temu se upira. Torej, ni na ta način političen, ni praktično političen. Političen je kot način življenja. Berite, sociološko imaginacijo, odgovor tudi na to, ki ga prej že Aleksandra omenila in z njega ponovila, je tam zelo jasno in zelo prepričljivo. Ja, to je res. Tudi, veste, jaz se tega spomnim, ko sem nam te predavala. Da vsak ima eno ideološko držav, tudi če se delaš, da se, kar se ekonomija, ki jo te nanehno, posebej ta mainstream ekonomski, posebej od 70-ih let naprej, oni gradijo na tem, da so neutralni, de facto pa s svojim delovanjem, načinom raziskovanja in ugotovitvami dajo model, kateri absolutno ustreza na majhnem delu ljudi in potiska vse večjo bedo, velik drugi del ljudi. Torej, neoliberalizem ni samo ideologija, je tudi podprt absolutno z znanstvenim, če damo v narekovaje, početjem mainstream ekonomske znanosti določenega obdobja, ki postaja, ki ima imperialno držo do vsega drugega družboslovja, na žalost. Zaradi tega še toliko bolj nevarno. Smo pri koncu. Vprašanje? Ko boš rekel, da je konec, imam še en stavek, sam. Pa se prelevim v... Ni taka huda časovna stiska, čeprav se nekaj, da sledi še en pogovor. Če ni več vprašanje, jaz bi sem zaključila z enim vabilom. Mnogi med vami ste absolutno del tega. Mi smo lanec, s tem smo začeli, ne, sociološko imaginacijo, že predpremjerno predstavljali. In smo rekli, Milc je bil pobudnik, Milc je inspiriral družbena gibanja. Zdaj gremo korak naprej in gledo še sociološko svečanje, ki bo v Piranu od jutri do sobote, je temu namenjeno. Še eno knjigo, ljubimo literaturo in knjiga, letos premierno prvič smo svoje prispevke za sociološko srečanje naredili v knjigo tudi, torej to je tema in to bo od jutri, četrtek popoldan do sobote bomo praznovali sociologijo in razmišljali o družbenih gibanjih, torej o revolucionarnem 68. in kaj nam to še, če
kako pomene danes. Torej, vabljene sociološko društvo v veselo vaše družbe. Hvala, Aleksandra, hvala, spoštovani gosti. Gosti. Se vidimo. Se vidimo. Hvala pa vam, da ste pripravili to. Nihče se vam ne zahvali, jaz pa mislim, da... Maca, hvala, da se nam zahvališ. Ne, pa tudi zato, da smo prevod dobili in še za tole, za sociološko stičem. Predvsem pa prevod, ne? Ja, to je pa zelo vredno. Samo še morda to, tudi jaz sem bila zelo osamljena, to Lovni Wolf je bil označen mis, sem bila zelo osamljena in sem preveč kot 30 leti naredila seznam krasnih klasikov, ki bi jih prevedli v slovenščino, med njimi jaz sem bi bil bila sociološka imaginacija, ampak ni bilo nikoli denarja za to, da bi to dobila, ker nisem imela nobenega neformalnega lobija, ki bi to pravzaprav spravil naprej, tako da sem zato zelo, zelo vesela, da lahko postopno boste to dediščino predstavili v slovenščini. Bravo. Obljubljen. Hvala. Hvala.